Strasbourg, maj 2012. Lep pozdrav iz Strasbourga. Žal smo naše majsko srečanje začeli z žalostnima novicama. Poslanci smo zgroženi nad bombnim napadom v Brindisiju in solidarni z vsemi, ki so bili prizadeti v potresu v italijanski pokrajini Emilija-Romagna. Že večkrat smo poudarili, da v Evropi potrebujemo rast in nova delovna mesta. O tem smo se tokrat pogovarjali s predsednikom komisije Barrosom. Vemo, da skupni evropski trg še vedno ne deluje v polni meri. Če bi deloval kot je treba, bi to lahko v naslednjih 10 letih prispevalo kar k 4% rasti evropskega bruto domačega proizvoda. Žal pa članice vse pogosteje zavlačujejo pri prenosu evropske zakonodaje v nacionalno. Poslanci smo pozvali k hitrejšemu prenosu zakonodaje in boljšemu nadzoru nad izvajanjem. O tem smo izmenjali stališča tudi s predstavniki komisije in sveta. Govorili smo o majhnih in srednje velikih podjetjih. Dovolj zgovoren je podatek, da 2/3 zaposlenih v Evropski uniji v privatnem sektorju dela v majhnih in srednje velikih podjetjih. Zato je pomembno, da se pri svojem poslovanju ne srečujejo s prevelikimi ovirami in da imajo ustrezen dostop do evropskih strukturnih skladov. Poslanci smo na tokratnem zasedanju podprli uvedbo davka na finančne transakcije. Njegov cilj je predvsem omejiti tvegane in špekulativne transakcije, podobne tistim, ki so nedavno tega prispevale k finančni in gospodarski krizi. Seveda pa je to tudi vir proračunskih sredstev, prinesel bi kar 60 milijard evrov v evropski proračun. Da bi preprečili izogibanje plačila davka, parlament predlaga, da mora biti lastništvo vrednostnih papirjev pogojeno s plačilom davka. Torej, če kupec davka ne plača, ne more postati lastnik. Parlament je svoje soglasje dal, zdaj pa bomo videli, kaj se bo zgodilo v svetu. Vse države članice tega davka namreč ne podpirajo. Še posebej mu nasprotujejo v Veliki Britaniji, kjer se bojijo negativnih posledic za finančno središče v Londonu. Vseeno pa poslanci menimo, da bi bilo smiselno uvesti davek tudi v začetku, če ne bi veljal za vse države. Je pa res, da bi to lahko negativno vplivalo na delovanje notranjega trga, kar bi bilo treba posebej urediti. V torek se je v Bruslju začel Zeleni teden, redna letna konferenca o evropski okoljski politiki. Osrednja tema letošnjega tedna je skrb za vodo. V poslanskih klopeh pa smo v tem tednu izglasovali resolucijo, ki predlaga, kako spodbujati rast in konkurenčnost evropskega gospodarstva ob hkratnem varovanju okolja. Poslanci menimo, da je treba izboljšati in povečati recikliranje odpadkov, zmanjšati obdavčenost dela in ukiniti okoljsko škodljive subvencije. Dobro ohranjeno okolje ni pomembno le zaradi boljše kakovosti našega življenja, pomembno je tudi zato, ker ustvarja delovna mesta, na primer v turizmu in farmacevtski industriji. V Evropski uniji živi 250 milijonov žensk. V zadnjih 50 letih se je njihov položaj bistveno izboljšal. Načelo o enakopravnosti, ki ga opredeljujejo tudi razni evropski inštrumenti, se v državah članicah uresničuje na številnih področjih. Kljub temu pa na žalost še zmeraj obstajajo precejšnje neželene razlike med spoloma. Ena od teh je vidna v plačah, saj ženske v Evropski uniji zaslužijo v povprečju za 16% manj kot moški. Zato smo s posebno resolucijo pozvali Evropsko komisijo, da pripravi ustrezne ukrepe, ki bodo to odpravile. Zahvaljujem se vam za vašo pozornost in lep pozdrav iz Strasbourga.